Večkrat sem rekla, da je zdaj na strani Bosne in Hercegovine, da izkoristi priložnost, Evropska unija je ponudila roko, zdaj je vprašanje, kako trdno bo to roko stisnila Bosna in Hercegovina. Še enkrat pa iskrene čestitke, ker je to pomembno politično sporočilo ne samo za Bosno in Hercegovino, ampak za celotno regijo, da Zahodni Balkan ostaja prioriteta in ostaja na evropski poti z jasnim ciljem, da postane članstvo tudi uresničeno.